Cannesfest, kot so ga slišali letos v Rušah, zlasti drugi večer, bo nocoj na tem odru predstavil šesterico človeških bitij, ki razmišljajo in čutijo s tistim, kar je v bistvu v teh kriznih trenutkih obstoja tega planeta, že pod velikim vprašajem. Zdrava pamet! Dobar večer, sem Tom in pišem popevke, se da još vižgat. Vzorniki so mi gospod Pengov pa Brecer v tujih mili vanili. Пред крижа
sem videla tragedijo. Thank you very much.